Naslednji dan se po zajtrku odpeljamo proti 30 km oddaljenemu mestecu Bran. Vozimo se skozi tipične transilvanske vasi, ki me bolj spominjajo na banatske vasi po arhitekturi. Mesto Bran leži na nadmorski višini 720 metrov in ima 5400 prebivalcev. Mesto Bran je znano predvsem po srednjeveškem gradu, ki leži nad mestom in privablja na tisoče turistov zaradi legende grofa Drakule, Vlada Tepeša, ki pa naj bi tu prenočil samo enkrat na poti v Brašov. Leta 1377 je po odredbi madžarskega kralja Sigismunda bil postavljen grad visoko na skali, ki je varoval trgovske poti med Transilvanijo in Vlaško. Leta 1498 Bran pade pod jurisdikcijo Brasov. Po porazu Otomanskega imperija Bran postane del kneževine Transilvanije in je bil v 16. stoletju prenešen na Habsburško monarhijo. Od 1920. do 1947. leta grad služi kot prebivališče kraljice Marije Velike Romunije. Danes je grad v lasti Dominika Habsburškega, nečaka kraljice Marije. Grad je odprt za turiste, v gradu je bogata zbirka pohištva in orožja od 14. do 19. stoletja. Ena etaža v gradu je namenjena grofu Vladu Tepešu, znanem po imenu Drakuli. Če bi bil grad Bran zgrajen med letom 1920 in bi sodelovala pri izgradnji romunska kraljica Marija, bi bil ta precej drugačnega izgleda kot je danes. Vendar pa je že ta pod vplivom kraljice doživel precejšnje spremembe z vgradnjo svetlobnih oken, zgradili so nove stolpe s spiralnimi stopnicami, z dvigalom, telefonsko linijo in razne modne tehnične dodatke. Tako notranje dvorišče dobi novi izgled, zgradi čajno sobo, otroško igralnico in precej pisano kapelo in gradu doda hleve. Zasadi obsežne grajske vrtove z ekstravagantnimi rastlinami in živalmi. Kraljica Marija je opravljala tudi dobrodelno delo v okoliški skupnosti. Po njeni smrti zapusti precej nenavadno poroko, kjer je prosila, da je potrebno njeno srce ločiti od ostalega telesa in ga spraviti v posebnem srebrnem kovčku, ki bo na razpolago tistim, ki bi želeli, da se obrnejo na njo s prošnjo ali na svetu. Njeno srce je shranjeno v temeljih gradu v Branu, v prostoru, primernem za obiskovalce, kjer je potrebno plačati želje do kraljice Marije za tiste obiskovalce, ki bi izrazili take želje. Kraljica Marija je umrla 1938. leta. Leta 1897 je napisal irski pisatelj Bram Stoker grozljivo zgodbo o grofu Drakuli. Tudi zgodovinjari so poskušali izvedeti resnico o Drakuli in trdijo, da bi naj bil grad Drakule prav grad Bran.
Vlado Tepeš z očetovim imenom Dracul, po romunsko pomeni hudič zmaj, naj bi bil vlaški princ od 1448. do 1476. leta. Znan je kot eden od najbolj grozljivih sovražnikov Turkov in tudi neusmiljen do vseh tistih, ki so nastopili proti njemu, zato jih je pogosto doletela smrtna kazen nabijanja na kol. Mesto Sigišvara leži v okraju Mures na nadmorski višini 250 metrov in ima 32.300 prebivalcev. Ustanovili so ga transilvanski sasi v 12. stoletju z imenom Šesburg. Ime Sigišvara je bilo prvič zapisano 1431. leta v dokumentu, ki ga je izdal Vlado Traku, oče Vlada Tepeša. Je eno najlepših in najbolje ohranjenih srednjeveških mest v Evropi in spada v svetovno dediščino UNESCO. Mesto je bilo pred nevarnostjo turških padov otrjeno z obrambnim zidom in stolpi. Obrambni zid je bil do 15 metrov visok in je imel 14 obrambnih stolpov, od tega jih še 9 danes stoji. Mesto je igralo pomembno strateško in trgovsko vlogo na robu srednje Evrope in to kar nekaj stoletij. Med 16. in 17. stoletjem je bilo v Sigišvaru 15 cehov obrti in 25 podružnic. To pomeni, da je prvo od naselij v Transilvaniji dobilo status mesta in to 1517. leta in pravno avtonomijo. Mesto je v 17. in 18. stoletju trpelo vojaške okupacije in požare. Po prvi svetovni vojni Transilvanija in s tem tudi mesto postane del romunske države. Urni stolp je bil zgrajen v 14. stoletju in razširjen v 16. stoletju. Štirje majhni turni na vrhu stolpa simbolizirajo sodno avtonomijo mestnega sveta z možnostjo izreka celo smrtne kazni. Sedanjo obliko je dobil stolp 1894. leta. V 17. stoletju dobi stolp dve številčnice z izrezljanimi figuricami na vrhu stolpa. Ena številčnica je obrnjena proti spodnjemu trgu, odkudar se pride po stopnica v citadelo, druga proti citadeli, mestu za obzidjem. Te figurice premika urni mehanizem in vsaka predstavlja drugačen pomen. Na grajski strani vidimo mir, oljčno vejico, ki jo spremlja bobnar nad njim, so pravosodje in zakon, meč, ki ga spremljata dva angela, ki predstavljata dan in noč. Na šest se pojavi angel, ki simbolizira dan,
oziroma začetek delovnega dne, in angel, ki simbolizira noč, ko pride ven ob 6 oziroma 18, nosi 2 goreči sveči, ki označujeta konec delovnega dne. Številčnica s pogledom na spodnji trg ima 7 figuric, od katerih vsaka predstavlja enega od poganskih bogov in ki poosebljajo dni v tednu: Diana ponedeljek, Mars torek, Merkur je sredo, Jupiter četrtek, Venus petek, Saturn soboto in Sun nedeljo. Stolp je do 1556. služil kot zbirališče za mestni svet, od 1899. leta je v njem muzej. Notta un trago, waspesi veseli fordon sui, cintoio in petrece, preste o crima, on busci latine, devon vendi. Deschide porta scitone o quajo, ai vivere l'iscegliere. V bližini urnega stolpa je hiša, v kateri je živel Vlad Dracul in kjer je bil 1431. leta rojen Vlado Tepeš in v kateri sta živela do 1435. leta, ko sta se preselila v Targovište. Nad vhodom visi zmaj, ki predstavlja konotacijo zla, kača zmaj, in pomeni Dracul po romunsko zmaj in hudič. V pritličju hiše je restauracija, v prvem nastropju pa muzej orožja. Dominikanska samostanska cerkev je bila omenjena v dokumentih že leta 1298. Severovzhodno cerkve sta bila samostana menihov in nun dominikanskega reda. Leta 1550 po sekularizaciji so dominikanci zapustili posestvo in cerkev je prevzel mestni svet. Od takrat samostanska cerkev postane sedež evangeličanske skupnosti v mestu. Samostanska cerkev je bila skozi stoletja večkrat prezidana, delno tudi zaradi požarov. Cerkev ohranja gotski stil iz 1508. leta na zunanji strani, medtem ko je notranjost baročna. Zanimiva je po dragoceni zbirki preprog iz 17. stoletja in jo sestavlja 39 kosov, ti krasijo stebre in balkonsko ograjo. Rimsko-katoliška cerkev, zgrajena v neogotskem in neoromunskem arhitekturnem slogu 1894. leta. Cerkev je doživela večjo obnovitev po požaru 1983. leta. Citadela je čar mesta s svojimi ozkimi tlakovanimi ulicami, kjer so razkošne hiše, v katerih so bivali premožni plemiči, in skromne hiše, kjer so bivali obrtniki. Stopnice, imenovane stopnišče učencev, se nahajajo na koncu ulice in povezujejo trg s cerkvijo na hilu in so del zanimive srednjeveške arhitekture. Zgrajene so bile 1642. leta in naj bi olajšale in zaščitile šolske otroke med zimo ob sponu na hil, kjer je šola in cerkev. Prvotno je bilo 300 stopnic, 1849. leta pa so njihovo število zmanjšali na 175. Cerkev na hilu dominira na griču na južnem koncu citadele in je zgrajena v gotskem stilu. Cerkev se omenja v dokumenti že 1345. leta
in spominja na nekdanjo rimsko baziliko. Sprva je bila katoliška cerkev saksonskih prebivalcev Sigišvare in po reformi 1547. Leta postane vegaličanska cerkev. Gotska oltarna slika je posvečena svetemu Martinu iz leta 1520. Lesorezi grbov v stranskih ladjah pripadajo Matiji Korvinu in njegovi ženi. Cerkev imenujejo tudi kot staro grobnico, njene stene je vzidanih 60 nagrobnih spomenikov. Nasproti cerkve je vhod v saksonsko pokopališče. Pravoslavna katedrala, posvečena Sveti Trojici, je bila zgrajena 1934. do 1937. Leta v bizantinskem slogu.